Mene je televizija privlačila izjemno od malih nog in jaz sem vedel, da bom na televiziji. Iz kje ta želja potem? Sem mislil, da sem na terapiji, da mi boš ti povedal. A boš sposoben se staviti sendvič? Ok, recimo, da bom. Ker te drži, da bi rekel, pa kaj si nor, kaj ti je? Ti si ok, s teboj ni nič narobe. Kaj je s tabo vse narobe? To je prvo vprašanje, kako si vedel. Grem v gost in živali loviti in grizem tisto, kar revenant. Bom jaz sam tlele zdajle mail napisal producentom, če lahko gosta sredo daje, zamenamo. Sorry. Jaz znam dva koščka, kar je... Ne vedel, jaz bom pa ostalo pa. Ti, da je pa ostalo. Jaz bom pa ostalo, ja. Sve smo rekli, odpri se, Jure, yes. A ne? To je terapija. Na napotencu je tale podcast. Ja, kaj si tam je res strašljivo, publiko imaš okrog sebe, ti si v bistvu na preizkusu znanja, luči imaš, šest kamer, ki te snema. Glasba, ki te... Glasba, jaz, ki renčim nasprot. In ksih te poham, to je za marskoga preveč. Lepo, lepo, lepo pozdravljeni. Znova je z vami Šparov podcast po mojem okusu. Niz pogovorov z zanimivimi gosti, ki nam bodo razkrivali svoje raznolike življenjske sloge in pripravili slastne sendviče. Danes, v današnji vdaji, z nami pisatelj, skladatelj, voditelj, komik, imitator, podcaster, kvizmojster, opomba pod črto, mojster v vodenju kviza, za odgovarjanje na kvizih nimamo dovolj velikega vzorca, in pa borec za izvajanje klasične glasbe v izvirnem tempu, Jure Godler. Živjo, pa je šlo pa pol podcasta za to, da spovedo, s čim se ukvarjam. Ja, a veš, to je ta trik dobrih voditeljev, da najprej narediš uvod in pa še pol vprašanja in... In je odklukano. Ta pravega ste dobili. Ta pravega ste dobili. S tem mislim sebe. Ne? Ti si ok. S teboj ni nič narobe. Tako da. Kaj je s tabo vse narobe? To je prvo vprašanje, kako si vedel. Tle se začne, tle veliko ljudi mi reče v življenju, ti moraš iti na terapijo. Aha. In zdaj... Dej si predstavlji, zdaj, če bi šel na koncesijo, bi itak verjeta bilo dve leti čakalne dobe, a ne? Tako da, zato pa hodim, odpri se mi, Jure. Zato pa hodim na intervjuje. Kaj je vse narobe? Jaz mislim, da je človek najmanj usposobljen, da v sebi pove, kaj je narobe. To povejo drugi, ki ga poznajo. In če prašaš ljudi, ki me poznajo, bojo rekli, da vse. Ja, predobrega srca je ta naš Jure. To zelo. Edin, če se pa nima pa časa. Samo za intervjuje ima čas. Samo za intervjuje. Se pravi, če te prijatelj hoče poklicati na kavo, more svoj podcast narediti. Tako. In potem te povab. Tako. Deva začeti mehna, jaz mi naredil, preden se zares potopiva v stvari, ki ti trenutno vzamejo večino časa, ne, razen podcastov in intervjujev. Mečkan bi pri začetkih mehen pobrsko. Ne. Angleži imajo eno lušno besedo, ki se ji reče serendipity. Okay. Ne? Se pravi, srečno naključje, ne? Najdba po srečnem naključju. Kakšen je bil, recimo, zato, kar ti danes počneš, ta trenutek tega, da ste se vidva s Tilnom Artačem nekje na hodnikih Brežiške gimnazije našla? Na hodnikih glasbenega konzervatorija Ljubljana. A tam ste se šele, se pravi, sta bila že malo starejša? Ja, to je bila srednja šola. Ja? In bi rekel, če že govorimo o teh srečnih naključjih, pa to jaz sem vedel, ko sem bil otrok, ker sem gledal ogromen televizije. Mm-hmm. Se pravi, angleških serij. Star Trek, ameriške serije so bile so angleške serije in tako. In mene je televizija privlačila izjemno od malih nog in jaz sem vedel, da bom na televiziji. Potem sem pa srečil Tilna Artača, je bil pa velik fan Radija Gaga. Jaz pa Radija Gaga takrat nisem poznal. Oziroma, vedel sem, da so neke razvedrilne oddaje na prvem programu Radija Slovenija. Predtem so bile še tale Moped Show, pa Radio Gaga. To sem vedel, da nekaj je, pa sem začel še jaz poslušati. Tilen je obvladil itak vse te like, jaz sem imitiral ameriške like, pa angleške. In so naj v tem v šoli ne upata iti na 5 minut slave, ali kaj je bila tista oddaja, ki ste jo vodila Lado Bizoviča. Ja, znotraj tistega lepega popoldneva. Tako, ja. tako. Ob nedeljah in sva se prijavila in tako še isti teden je prišel odgovor. Ja, pridite. To so bili še časi pred Slovenija ima talent. Ja. Takrat ni bilo problem dobiti. Sero, kaj je zdaj vprašanje? Sta bila vidva toliko dobro in jim toliko manjkal gostov, da sta bila ta prvi teden? Manjkal gostov, vsak je bi dobrodošel. Ko ste pa vi pokazal, nač, jaz pa izrezujem slike iz cajca. Lahko naredim popolni krog s škarjami iz papirja.
brez pomoči. In sva šla na tist 5 minut slave, imitirati naredila sva tako. 5 minut slave je bila rubrika, ki je bila dolga 5 minut in je bila 2 minuti za svojo točko, ki si jo pripravil, preostale 3 minute sem jo pa pogovoril. In sva naredila tisto točko, Tilen je vodil, je bil čolnik, potem je imel še razne telike, jaz sem bil Schwarzenegger, Mr. Bean, George Bush in to. Istočasno naj jo je pa takrat Sašo in je rekel, še predna je videl, je rekel, prita v petek na Gaga. Sem si mislil, a tako enostavno se da prijeti na ta RTV? Si že ta Star Trek jim pa pošiljam, a ne, scenarije, pa mene pokliče, Jure, pridi k nam v Hollywood, da bi nam napisal eno novo sezono. To se pa ni zgodilo, na Kolodvorsko, anytime. Hollywood, no way. Tako da, potem, od takrat naprej smo pa začela potem hoditi na Radio Gaga, se pravi, 2002-2003. Tako. In si, koliko si hit pogruntal, koliko si doma v improvizaciji, si že prej pač zabral, ker si te like naštudiral in ker si zafrkal, pač zabaval sošolce, a ne, zabral si verjetno nekaj si sproti izmišljoval, kako je bilo pa potem pač v samem tem formatu Radio Gaga, kjer ni bilo nič napisanega, ne? Kjer je bil Saša, ki vas je usmerjal in pa pač kamor je šlo, je šlo. Sem prišel na prvo snemanje, v 10 se je začel, jaz sem bil tam v 8:30, sem rekel, to bo sestanek, to bo vaja. Sem prišel tam z idejami, kaj bi imel, kako bi obrnil, nobenega nikjer. Sem rekel, v redu, sam Tonc je bil, kaj je spuščil tam program, ne vem, vsake tok časa je tisti nekaj povedač, špiker prišel, sem rekel, kje pa so vsi, je rekel, zakaj pa prišel, sem rekel, za Radio Gaga, je rekel, pa tiste ob 10, sem rekel, ja, ko pa se stanki pa vaja, je rekel, Sašo pride 3 minute čez 10, aha, in res tam čakam, pride Sašo, ti boš, ne, ma bomo že, pa je šel noter. In tako je bilo vsako odajo takrat naprej in to je bila huda lekcija, ker sem, jaz nisem človek, jaz vem za stvari, za katere nisem v življenju in vem za stvari, za katere sem. In tudi za tiste stvari, za katere nisem, se moram v praksi prepričati, če res nisem za njih. In tako je bilo to. Jaz sem vedel, da nisem za improvizirati. Jaz sem človek pisanja, mora biti naštudiran. Potem sem pa še spoh videl enkrat dokumentarc, to me pa še najbolj dal ogledalo, to sem pa jaz. Monty Python so sprašvali enkrat, kako je, ker oni so snemali svojo dajo tako, da so najprej pisali, ne vem, leto, dve, ali leto pa pol scenarije za celo sezono in kot so bili scenariji napisani, je šlo v predprodukcijo in potem so samo še snemali. In so jih vprašali, ampak teh scen in lokacij ste imeli ogromno, to ste potovali po Angliji, koliko ste pa kaj pol spreminjali te scenarije, ki ste jih napisali leto prej. In so rekli, niti črke. In to sem je, wow, zato je to tako dobro. Ker pri improvizaciji je pa tako, moraš imeti pa talent, neke zakonitosti so seveda, jaz jih nikoli nisem ponotranil in nisem bil nikoli za improvizacijo narejen, tako kot nisem bil narejen za stand-up. Ampak sem ga tudi mogel sprobati, da sem videl, da to ni zame, da to moraš biti res, moraš imeti posebne poglede na svet ali pa se spomeniti nekaj. Da pa ti rečeš, ne, da moraš imeti posebne poglede na svet in rečeš, to nisem jaz. Ne? Mislim, da je to je kar težke besede. Dobro. Zelo specifične. Ja. Koliko se pa zdaj, če primerjamo, se prav, zdaj se je po Sašotovem slovesu, ne, ker se nekaj časa ni vedel, kaj bo z Radijem Gaga, je zdaj na novo zaživel, zdaj se je tudi Igor Bračič pridružil zraven in tudi tebe smo že slišali kot gosta, ne, se prav, zdaj pa je kakšen sestank prej. Zdaj pa absolutno je vaja prej, ker je pa zdaj usklajeno, zdaj celotna zadeva je zapeljana, kako bi rekel, v smeri nekdanje Butenskale oziroma radijskih igr nekdanjih umetnikov na tem področju, Filipčiča in Derganca recimo, to je zdaj ogromno efektov, ker nekaj časa ni bilo nobenih efektov in tega. In napiše se okviren scenarij, ki je do neke mere celo razpisan dialoško in tako. In se mi zdi, da je super osvežitev, ker je ogromno scen, veliko je igranga in ni več kontaktna radijska oddaja, kamer so ljudje klicali, pa preklinjali, pa tako naprej. Tega zdaj več ni. Se ni preklinjate. Tako, če v scenariju preklinjanje je, če ne. Kakšen je pa pol odmik, se prav, in potem ste itak še z Tilnom ustvarjala še vrsto oddaj, ki so temeljili na pogovorih, na skečih, ne? Kakšen je pa pol premik iz tega nekega splošnega humorja, pa v ta teden z Juretom Godlerjem, ne, kjer pa gre pač zelo za politično, satirično oddajo. Koliko si ti tukaj človek, ki te stvari spremlja, ali si bolj človek, ki se zanaša na soscenariste oddaje, da bodo vedeli, kaj se dogaja na političnem prizorišču? Nisem človek, ki bi spremljal, kaj se dogaja na političnem prizorišču. Tudi oddaja ta teden z Juretom Godlerjem, kakršna je zdaj, je krepko drugačna
od tega, kar je bilo na začetku. Dobro, da si dodal tako drugačno, ne? Ker sem se že ustrašil, da boš govoril proti svoji oddaji. Ne, hočeš sem reči, da je drugač, kot je to bilo. Štartali smo res iz neke, recimo temu, politične satirične oddaje. Po vzoru teh ameriških, nemških in tako naprej, politično-satiričnih, kvazi-informativnih oddaj. Zdaj smo se bolj odmaknili v late night entertainment, tako da smo imeli razne rubrike not, razne igre in tako, ker ta format zame osebno ni čist na kožu pisan, da bi samo o politiki govoril. Ker roko na srce, jaz ne vem, mogoče se motim, ampak jaz sem prepričan, da se je v zadnjih 10 letih politika tako spremenila, rekel, banalizirala, tako nizko je padla, da enostavno news, ki ga gledaš vsak dan, je že sam po sebi tako bizaren, da karkoli še s tem narediš, razen svetlih izjem, izgleda na silo neki. Večina, ja, postaja satira, ne, se to je bilo, mislim, da pred časom je bil en lušten ta karikatura nekega ameriškega političnega karikaturista, ja, ne, ki je zamizal, ne, ja, in mu nema sodelavca, žena mu reče, on reče, ej, a veš, tista karikatura, ki si jo prej naredil, zelo je to on zares rekel na televiziji. O tem govorim, ker če je politika brezsramna, avtomatsko vzame dramo iz sebe. Mm. Mislim, posrka dramo iz sebe. Ja, pač satira nekako ima kot predispozicijo svojo to, da pač, da nekoga osramoti oziroma smeši za njegova dejanja, ja, ampak tle, ja, moraš vzeti v zakup to, da je on sposoben tega občutka. Tako. Pa predvsem, ko rečem brezsramna, če nekoga dobijo, da je neki kriv in da reče, ne, nisem kriv, s tem ti ubije satiro. Ja. Mislim, ker veš, da je kriv, ampak je rekel, da ni. Zdaj se pa te pa dokazuje in tako naprej. To je najtežji dan danes, se mi zdi. No. Zato smo pošli malo v entertainment, tako da imamo vse splošno razvedrilno oddajo. Rajš kot politično, satirično. Ker to je tako nobel dan danes in ne znajo vsi tega. Ne. Ja. To, in ker si rekel, ker veš, da je, ne, on, ker te mora zdaj vprašati, ali on misli, ali on ve. Ne? Tako kot je bil ja. Jonasov tagline na dobar, milijonarju. Dobar je, ne? Dobar. Ki je začel, ti si pa tudi zdaj že 4 leta tam sediš nasproti ja. Vročega stola in usmerjaš, midva se pravzaprav skoraj večkrat tam slišava, no? Vse uživo, ne? Ja, to res. Si bil že parkrat na pomoč, telefonska pomoč, oziroma ja. Ti so sili. Kako je, pravzaprav, jaz sem bil srečo, pač ja, jaz sem bil v tem VIP delu, kjer ja. Priznam, da so vprašanja, ne, mečkem bolj prijazna, ker gre. Ne, zato, to sem ti tako veš. Je, mislim, meni se zdi pač, ko gledam, jaz priznam, da mi, kadar gledam milijonarja, da na teh VIP pridem mečkem dlje, kot recimo pa runi. Aha. Zdaj mi zdi, da po svoje tukaj, pri tem VIP-u, ne, zdaj ne vem, kako ljudje spremljajo, ampak po svoje še tako, se mi zdi, jaz, ko sem sedel tam na ja. Tem stolu, je bilo tako pač, ok, če igraš zase, se veš, ne, pač lej, ja. Probaš, a boš, gamblaš, ne, pa pa, ko ti že na začetku poveš, za koga je ja. Namenjeno, si pa nekako čutiš odgovornost, ja. da ne greš preveč, naslepo nočeš, ka, ah, dobrodelno, se vsem kaj, ne, ampak se kar počutiš mesec, da še mogoče kanček bolj previdno potem ja. Odgovarjaš. To je res in tega se večina tekmovalcev, ki prija za dobrodelno na meni grad, tudi držijo. Mm. Tudi, ko so zelo daleč. Razen, mislim, da športnikov in športnic, ki so na tem mestu, mm-hmm. tam pa pride njihov tekmovalen duh, tam pa malo pozabijo, zakaj grejo in so not. Zato imamo tako dobre športnike in športnice. Pri njih sem opazil, da se toliko zaženejo in da toliko tekmovalni ratajo, da malo pozabijo, zakaj gre. In tam jih je treba malo vstaviti. Yeah. Načeloma pa je tako, ja, da ljudje ne tvegajo. Oziroma, ne spomnim se več, kdo je pa bil. En je bil, ki je pa rekel, žal se ne bom spomnil, to, ki je že bilo, ki je pa rekel, če bo odgovor napačen, bom to, kar bom padel dol, jaz doplačil. Jaz sem to rekel. A si to ti rekel? Ja, tako da, hvala, ker imam še spominu parijatov. Resno si ti ja. To rekel. To se pa nisem spomnil. Okay. Sem dobro, sam toliko, da vem. Čakaj, pa možem, da nisem bil edini. Bom jaz sam tlele zelo mail napisal producentom, če lahko gosta sred dodaje zamenamo. Sorry, pa nisi bil edini, ker vem, da je še tudi, če nekdo rekel. Ja, tako da, ampak koliko je pa tebi to pol zraven, ko se pravi spremljaš, koliko si tudi sam, koliko ti misli odpeljajo, se pravi iz tega, ko ti veš, da zdaj moraš voditi, ti moraš napeljevati
tekmovalca kot odgovor, ampak obene pa resmo, da če ti ne poznaš odgovora, ja, koliko teb vzad mogoče začnejo kolesca se vrteti in skušaš sam tudi ugotoviti. Zelo, zelo je zabavno, zaradi tega, ker ta kviz, to me vsi vprašajo, a imam jaz odgovor gor ali ga nimam? Mm. Jaz nimam nobenega odgovora gor. Jaz imam odgovor takrat, ko reče nasprot mene zadnji odgovor, ja, ki zbere odgovor, takrat se mi pojav pa njegov označen in pravilen. Mm-hmm. In ogromno, kar se zgodi, da ne vem, pa jaz isto uživam, tudi igram, se sprašujem, pa tako najhujše, ko včasih vidiš, da nekdo ali ne razume, ali da je na napačni poti, ker te drži, da bi rekel, pa kaj si nor, kaj ti je, pa ne smeš tega reči. Ne. Se pa včas zgodijo tašni kiksi, da imajo pa vsi narobe in to se nam je pred parkrat se nam je zgodil, je bilo vprašanje drugo, mislim, da koliko je na začetku na šahovski tipko plošči kmetov. Mm-hmm. In je bilo 8, 16, 32, 64. In on pravi, ja, 8. 8, ne? Ja. Ja. In je bilo narobe, nekaj je 16. Ja. Se ti zgodijo te nekaj možganski prdci. Ja. Ne? Pa ogromno ljudi ni vajenih luči. Ja. In ko si tam je res strašljivo, prvič publiko imaš okrog sebe, ki gleda vate dol, ti si v bistvu na preizkusu znanja, luči imaš, 6 kamer, ki te snema. Glasba, ki te... Glasba, jaz, ki renčim nasprot in ksih te poham. To je za marskoga preveč. Mogoče bi moral pa veš to narediti, da bi jih malo razvedril, oziroma, da bi to glasbo, ne, da ne bi šla iz zvočnika, ampak da bi ti zraven igral. Na klavir. Veš, tam eno klavitur, mogoče že celo, a veš, tako da je malo bolj srhljivo, kakšen prav klavinet, a veš, lepo se mi... Halloween. No, in zdaj, ko sem te tako lepo spelil na področje glasbe, mislim, da moramo tudi imeti tega, ker je to tudi en velik del tvojega ustvarjanja. Zdaj, ti si preden, ne, si kot komik, prišel imitator na TV, si predstavljal, da boš mogoče prej kot glasbenik, glede na to, da si se ukvarjal z glasbo, da ti bo, da boš na ta način prišel na ta TV, ki si ga želel? Bil sem v razcepu res tam, ker sem bil star po moje okrog 20 let, ko sem pa mogel se pol odločiti za eno kariero, takrat smo delali, potem, ko sva stilom nastopila na tistih 5 minut slave, pa na Gaga, je prišla še oddaja zelo hitro Hribar. Uh-huh. Ko pa delaš eno tako tedensko oddajo, pa ne moreš v Salzburgu graditi glasbene kariere in vmes še v Ljubljani razvedrilno oddajo, ne, na katero se moraš ogromen pripravljati, ker poleg tega scenarija, ker bo treba napisati, je bilo treba, smo imeli še tele videoklipe, ki so se sinhronizirali. Pa to. Ja, zdaj na RTV-ju rabiš naročilnico za vsako stvar in to traja 2 do 3 dni, da se zmontira, da se sinhronizira in v tisti točki pač sem se vprašal, kva mi več pomeni v življenju, ime je več pomenila televizija kot muzika, da bi rekel, zdaj bom pa skladatelj. Mm. In bi zdaj bil, ne vem, v enih rovtah bi učil mlade solfeđo, pa krede metal. Tega ne bi smel več. Ne, to se ne sme več. Ne. Sam gledal bi mogoče veš tisto njihovo svetlobo v očeh, kako pojema, kaj jih starši silijo, da hodijo na ta solfeđo. Ja. Ampak ja, koliko si pravzaprav, ti si na Mozarteumu, ne, v Salzburgu ja, študiral, koliko si tam... Tam je to, že naredil. To je bilo tam non-stop in tam bi mogel biti še potem naprej, ker, ker je bil obvezni še zbor in to in zato mi enostavno je zmanjkalo časa. Sem pa od takrat naprej pa do danes v bistvu nisem enega leta frej. Da bi rekel, letos pa nisem nič delal. Ne? Po knjigah pa sploh. Pa te še, mislim, se ti melodije še kaj vzadziš, ker pač te jaz vem, da si takrat iz teh zgodnih intervjujev, ki si pravil, ja, da si tudi že ne pisal opero, pa vse te ja, stvari nekaj, pač, a se kdaj še vsedeš tako, pa imaš čas, da za prazno notno črtovje ni? Ne, zgodilo se parka, da sem dobil naročila, takrat sem skomponiral pač nekaj, kar je bilo, ampak brez naročil pa ne bi. Moral bi delati soundtrack za romane svoje. To bi bila mogoče tržna niša, veš, vzad QR koda, ja, ne, in jo poskeniraš in ti vmes promašaš prvo poglavje, dejte si tole vzad, drugo ja, poglavje, dejte si to, ker ste na strani 34, hiter. To je drugače naredil Alan Partridge, mislim, Steve Coogan, v knjigi biografija od Alana Partridge, I Partridge je naslov, in imaš na začetku knjige soundtrack, ki si ga moraš spuščati, ki ti določka. In je sama taka cringy glasba. Yeah. Vsa.
Ampak, dobro, zdaj, ki sva tako lepo na knjige skočila, ena je bila že, ki si jo napisal pred 15 leti, približno, se pravi, ki so pač spomini, ja. Radija, ga, nekaj doživljajski spisi. Tako. Potem je bila pa, je pa prišla 2019, koliko je bila 2019. Predsednikova norost. Ja. Ne, ki se malo zgleduje po norosti kralja, blaznosti kralja Jurija. Tako. In je tudi zelo zanimiv eksperiment, pa se mi zdi, ker vse je bilo medijsko, so tele potem od Casino Banal bolj pokrite, ne, ja. Da mogoče še našim gledalcem, poslušalcem poveš, kaj ne, vi pa, dejte, če ste jo prebrali, dejte komentirati, dejte rečite, jaz sem prebral predsednikovo norost. Tako, prosim za nagrado. Ja. Tu je moj mail. A lahko pride Jure do mene in mi med tem, ko še enkrat berem, zaigra temo. Ali pa masira. Ja. Hotel sem reči, da sem napisal to dramo predsednikova norost, ker sem gledal, oziroma bral mi je prišla v roke, z 90-ih let je od Alana Bennetta drama Norost kralja Jurija in pač prikazuje na šekspirijanski način, kako se je mešal kralju Georgeu III, Juriju III, britanskemu. In sem rekel, kako bi pa to bilo, če bi se podobno zgodilo danes v Sloveniji, se pravi, če bi se predsedniku, če bi bil predsednik nor, ne vem, kje sem dobil to idejo. Ne vem. Če bi na sem, Instagramu. Možno, ampak ne morem potrditi, ne zanikati. Ja, ni. A je to pravno, pravilno? Ja, ne. Okay. Brez komentarja. Ne, reče se, kako je že osebe v tem literarni, vsaka podobnost z resničnimi osebami je zgolj naključna. Je zgolj naključna. Ja. To je to. In sem razvil, ker sem videl, da v slovenski ustavi ne piše, kaj se zgodi, če predsednik republike začne kazati vidne znake duševne nestabilnosti. Piše samo, če je predsednik zadržan. In potem sem razvil to zgodbo, ta eksperiment na nek način, kako bi to zgledalo v dveh dejanjih. In sem to izdal. Si to pisal sam s tem pač z mislijo, da pride zgodba ven iz tebe, ali si tudi mogoče pričakal, da bi se kje postavilo na oboje, voda? Ker kulturno društvo iz Brežic je že naštudiralo to, čist na koncu že bili, ampak to je bil marec 2020. Ja. In potem upam, da bojo še kdaj to probali uprizoriti, ampak bil sem že na zadnjih vajah. Mm. In sem bil čist presenečen. Je pa, ni bila pa deležna tok reklame in propagiranja ta drama, zaradi te, ker to je delo, ki ga moraš videti. Ne ja, dramske tekste jaz rad gledam, oziroma poslušam, ne pa berem. Ne. To ponavadi je ja, pri dramah. Ja, inherentna lastnost, da so uprizorjeni. No in potem so pa prišli tele tvoje detektivke, ne, ki se začnejo s Casino Banal in teb se vidi, zdaj v okviru teh podcasta pod mojem okusu sem se pogovarjal tudi recimo že s Tadejem Golobom, ki se zelo naslanja vsaj na začetku tudi na ta skandinavski noir. Medtem, ki si pa ti bolj ta Ian Fleming, ne? Ja. Zdaj, če si tako, te bom vprašal, ne? James Bond, ja. Ne? Ti knjige si prebral vse. Sem. Kakšen si, potem nekaj reče, olej, to je pa tale Bondov film in vidiš naslov in potem gledaš in je čist drugo kot v knjigi. Ja, to se je začel pojavljati že pri 7. romanu. Ja. Mislim, da Diamanti so večni, Sean Connery je v zaden, mislim, da The Spy Who Loved Me, pa ti... Aha, se pravi, če imam, kako gledam ja, na to, recimo, da je... Ja, recimo, veš, recimo, zdaj, če gledamo, a ne, zdaj, priredbe sploh, recimo, nekih teh fantazijskih del, ne, kjer so oboževalci aha, zelo pridajo, okay. Ne, na grmado, koliko je pa pravzaprav tep, ne vem, a si razočaran, ker pričakuješ, da boš videl, aha, to je pa zdaj, tist roman, ki sem ga prebral, a ti je sam kul, da vidiš neko vohunsko zgodbo? Ne, zaradi tega, ker so romani so izredno dolgočasni, za moje pojme, Flemingovi James Bond romani. Prvi je bleda zgodba, ki se skor cela dogaja v kazinoju, potem ga malo mučijo in potem ga ona izda. Tako, beseda angleška je unredeeming, ne vem, kako bi rekel po slovensko temu. Ampak nič nimaš od tega romana. Potem drug roman, Live and Let Die, je že malo bolj eksotičen, se že dogaja tam po Ameriki in tako. In je noro na koncu na ladji, tist akcija. Tretji roman, daleč najboljši, Moonraker. Daleč najboljši. Filma tiče? Kar se filma tiče, pri filmih je bilo pa itak tako, da so samo naslove prodajali, potem so scenarije čisto na drug. Moonraker nima nič. Cel Moonraker se dogaja samo v Angliji. Tako da ostali romani po Moonrakerju so pa pač prebereš, ker ti je všeč ta lik James Bonda in to, ampak
za današnje čase, mi predvsem pozabljamo, da so Flemingovi romani v osnovi potopisi. Povojna Anglija, povojni svet, ni imel prilike videti sveta, ni imel prilike potovati, kruh so na bone, je mal vsak dan, revščina je bila vse splošna, tam je bil pa Ian Fleming, ki je bil pa mornarici in je videl cel svet in je pisal o tem, brat njegov je bil sploh avtor potopisov. Tako da, če berete Fleminga, vidite, da je to v bistvu potopis, potem je šele vohunski roman. Zadnj, ki ga je še napisal, mislim, da pred smrtjo, You Only Live Twice, je pa sploh potopis, ki se pa tri četrtine romana samo opisuje japonsko. Na koncu malacije. Skaj, da se pravi tako, kot hobit približno, ne, kaj skozi hodijo. Aha. Pa gospodar prsta, no, kaj hodijo, pa hodijo, pa hodijo, ne, pa. Kaj se mi zdi, da jaz sem film, da pač, kaj smo pri nas dobili, ne, pač, kaj so filmi prišli o gospodar prsta, no, pa to takrat se je začel ta ful trend pri nas, tudi pol maratonov, pa tega, kaj so gledali, pač oni hodijo in hodijo, ne, in se rekel, o, to bi pa tudi jaz počel. Nisem še gledal teh hobitov tega. In potem si nekaj točka, ne, kar je po svoje tudi zanimivo, kar Casino Royale, ne, če pogledamo pač ta film, ne, ta prvi je ta Sellersom, ne. A, 67. leta. Ja, ne, je dejansko, kako so Fleminga pravzaprav vzel izvorno kot neko parodičen, nek parodičen, humorni, bizarni film, ne. To tudi malo ljudi ve, da je bilo še za časa Bonda, ki so snemali filme, tok parodij italijanskih, James Dond je bil nekdo. Potem je bil ta britanski agent, ki ga je igral Lee Coburn, ta Coburn, In Like Flint, pa Our Man Flint, pa te zadeve. To so bile parodije že v tistih časih in vse so bile skor boljši kot originalni film. Prenes sem imel teater Grapefruit, ne, sem imel predstavo, kjer je bil not Janez Blond. Aha, Janez, evo, pa to so bili neki stripi, ne? To pa ne vem, to možno. Tako da ja, no, v glavno, ampak ja, potem pa, ne, si tudi pač ti ta Casino Royale nekako vzel za naslov tega Casino Banal. Tako. In tukaj se vidi pravzaprav, kako, kaj si šel pisati prvo, ne, prvo se še vidi je zelo, ni tok, bi rekel spet, tako kot je, evo, kaj si rekel, Fleming, ne, je imel potopis, pa je dal pol gor, ne, malo vohunskega dogaja, se pri prvi vidi, da si ti res pač človek, ki je pokonzumiral tok velik, ne, alkohola. Te vsebine. Ja. Dobro, res sem hotel reči vsebine. Ampak tudi, ne, se smo rekli, odpri se, Jure, a ne, to je, terapija. Na potencoj tale podcast. To snidem. V glavnem, da je pravzaprav je serija bizarnih skečev, ki je pač zelo, bi rekel, pač tako malo ohlapno povezana zgodbo, ampak potem se pa pogruntal, kaj pač, da, wow, ne, se je tudi zgodba lahko. Bistvo je, da ko sem Casino Banal pisal, nisem imel plana, da bo to ene 10 knjig, tako kot ga imam zdaj. In če nimaš tega plana, se lahko prvoščiš karkoli. Če si misliš, to je pa one-off thing, vse gre. Potem sem pa rekel, čakaj, to bo pa več teh romanov. Potem sem si pa mogel zelo zastaviti, da bo zgodba funkcionirala, da bodo liki funkcionirali, da bo smisel in se trudi, da bo vsaj tok bravcev na koncu rekli, wow, to pa je twist, tega pa nismo pričakovali. To mi je največ pomembno. To mi je najbolj pomembno, ko pišem, da nekoga šokiram ali pa presenetim, da ne ostane ravnodušen. Tok, tok, kdo je? Znova šaman? Ja, recimo, ja. Ne, ampak super, ne, ampak tudi všeč mi je tudi bila dve stvari, prva, ok, že pri prvi knjigi je to, kako se pravzaprav, da te kdaj ni strah se ne ustaviti, ko gradiš nek bizaren prizor, ampak nalagaš in nalagaš stvari do totalnega absurda. Drugo je pa to pač, da ja, to niso zdaj pač neke kriminalke, vohunski romani, ki bi se dogajali pa zdaj samo na našem dvorišču, ampak greš tudi, gremo v svet, ne, gremo potovat naokoli, dejansko se pač predstavljaš, da lahko, ne, da to je nek visoko proračunski film. Malo sem idealističen, pa še zmer računam, da bodo te knjige za nekoga eskapizem. Čeprav gre lahko zdaj... Sem mislil, da računaš, da zdaj, če ti že niso vzeli scenarije za Star Trek, ki si bil mulc, da bo pa zdaj nekdo poklical, pa rekel, ej, Godler, brali smo vaše knjige, ne, mi bi tole posneli, Tom Cruise ima cajt. Ko mi čakajo, valajo se v denarju, nimajo ga kam dati, a lahko plis posnamemo filme potem. Ne, to, kar se pa tiče nalaganja, absurda na absurd, na absurd, to sem se pa od Tarantina ta naučil, ker je pa tudi neustrašen. Nikoli ne reče, zdaj pa za voljo forme bo treba pa ta dialog skrajšati. Ne, na začetku Inglourious Basterds se Landa pa tist pogovarja tako, 20 minut, 20 minut ga zaslišuje in ni dolgočasno. Tle se je marsikaj za naučiti. Sam more pa biti, tako kot je rekel Hitchcock, nekdo ga je vprašal, koliko dolg lahko naredite en poljub v filmu, da bo še zanimiv, pa je rekel Hitchcock,
20 minut. 20 minut, kako pa poljub 20 minut? Ja, gledalci vejo, da se pod poslo nahaja bomba, na kateri se ta dva poljubljata. Ne? In to je že dost. Ja, da je napetost. No, pa ja. Zdaj ta pogovor, ne, kaj traja 20 minut. Podcasti so znani potem, da se ne ustavijo po 20 minutah. Ne? In, yep. Da, in ti si pa padel v svet podcastov že pred tem, bi rekel, zdaj zadnjim velikim boomom, ne, kjer so podcasti kar nekrat postali tudi stvari, ki jih snemajo kamere. Ja. Ne? Ti si še ta staroselec skoraj da... Ja. Podcasterski, ne, iz striktno audio časa. Ne. Po kakšnem ključu si pristal v tem svetu in postal soavtor, pa dajmo reči temu, ja, skoraj da kultnega podcasta Opazovalnice. Ja, kar kultnega. V glavnem povabil me Anže Tomič. Najprej smo imela ta intervju Aparatus in sva se pogovorila tam, potem sva videla, da imava isti interes v Star Treku. In to je, mislim, da edina stvar, kjer imata isti interes. Edina, ena in edina, kjer imava karkoli skupnega, ker se videti ne morava drugače. In je rekel Anže, kva pa, če bi naredila en podcast, kjer se bova pogovarjala. Jaz podcastov nisem poznal, jaz podcastov zelo malo poslušam dejansko. Če poslušam kakšne znanstvene, kjer so gostje znanstveniki, ki ti govorijo stvari iz enega področja, ki te zanima, da bi pa tako redno en podcast poslušal, zato ne vem, kaj bi imel nekdo všeč, ki ga vodi ali pa to, to pa ne, nisem ta odjemalec. Poslušam zovek radija, podcastov pa ne. In potem sva začela delati Opazovalnico, ki je skrenila po 2 letih v čisto druge vode in lahko rečem zagotovo, da če me takrat ne bi povabil Anže k sodelovanju, ne vem, če bi v življenju podcaste delal. Ker potem ne bi prišlo tudi do podcasta Gospoda, ki ga delam z Davidom Urankarjem, ker ne bi bil že prej v tem svetu. To sva začela delati potem, ko je šel na 3-dnevni dopust. Ja. Pardon, na 3-letni dopust, Anže. Tako da ne, mislim, da ne bi bil v svetu podcastov, če me ne bi takrat Anže povabil k sodelovanju. Ja, ampak tukaj je zdaj spet, bi rekel, pač po tema, ne, se pravi z tega, ja, o Star Treku, pa o Officeu, ne, naprej smo pa spet pravzaprav nekako prišli do te improvizacije, ki si ti rekel, ne, da si... ko si šel na radio Gaga, ne, pač, ja. Kaj je ta improvizacija, ampak tukaj pa se zdi pravzaprav, da je doskrat ta, da je res ta dinamika med vama taka, da dejansko lahko iz kjerega koli nekega čist mini uložka, ja. Ki se zgodi, nekje ne, znata naplest stvar, ki je zanimiva. Predvsem se mi zdi tudi glih iz te raznolikosti vajnih karakterjev. V tem je skrivnost, se mi zdi, ker sva si res tako kontrastna in zelo deluje ta sistem, to ogrodje komično, ki je en se zgraža na tem, kar drug govori in to je kupljeno. Ne? Ja. Tako da po tem principu to deluje. Ker če imaš pa ti radio Gaga, tiste pa imitacija likov, tam pa mora nekaj povedati, mora biti nek case in tako. Je velik težji, ti se mi zdi. Koliko je pa poleg tega, recimo, da je to ja, pač drug koncept, ampak koliko je pa tudi, a čutiš znotraj teh podcastov neko večjo svobodo, zato ker pač ni to v okviru, zdaj ali se pravi kot Radio Gaga, pa teh oddaj na nacionalni televiziji oziroma v okviru Planeta, ne, pa ja. Tega tedna z Juretom Godlerjem, a čutiš kaj manj pritiska, da greš lahko bolj svobodno v neke smeri, oziroma tudi mogoče, ja. Kar se tematik ne, absolutno. Tiče. Absolutno. Je, ker gre gor takrat, ko ti hočeš, veš, da imaš eno stalen following, ki te vedno posluša in tako. In v bistvu si sam svoj šef. To mi je tudi najbolj všeč pri knjigah, ker je to biznis, pri katerem imaš prek od prve stvari do zadnje stvari. Mm. Noben ti ne more reči, to je pa ven, tudi če urednica reče, to pa ni dobro, ne, shut up. To ostane. Ne, se poslušam. Ampak hočem reči, imaš veliko bolj pod kontrolo, kot nekaj, kar dela 30 ljudi, recimo. Ja. Tako da, mogoče sam še ena stvar, preden tukaj le razgrnava sestavine za sendvič, ki nam ga boš pripravil. Ena stvar, ki je zelo zanimiva, je, da si ti znaš biti mogoče mejhan, pa zdaj ne narobe te besede razumeti, ampak fetišist. Aha. Na določene predmete, ki so iz tehnološke zgodovine. Se pravi, ne, da je bil recimo, kot vem, je bil prvi roman, ne, je bil natipkan na elektronski pisalni stroj. Imel si obdobje, ja. Ko si se javil samo, to je zdaj pač
sorry, ne, izdajamo skrivnost, ki sem se javil samo na stacionarni telefon, ki sem se odpovedal, recimo, ja, mobilnemu, gledaš stvari na VHS-u. Ja. Ne, koliko je to zdaj to gre v pomembno, zelo, oziroma iz kje ta želja potem? Ne vem, sem mislil, da sem na terapiji, da mi boš ti povedal, pa očitno mi ne boš. V glavnem... Tisti je pa ne dodatno zavarovane. To gre v bolne vode, jaz ne vem, če se ti zavedaš, celo do tako bolnih vod, da ko sem gledal, par let nazaj sem spet gledal celoten Twin Peaks, prvo in drugo sezono, ne samo tretjo, ki je bila 2017, in sem videl v eni epizodi imel Dale Cooper na enem zaslišanju, sta bila s Harry S. Trumanom, in je zasliševal tega Bobija in mu je hotel sporočiti Cooper, da pač ni kriv, in je vzel en tako kot kalkulator, Sharpov, in je napisal He's not guilty na tako LCD zaslonček in mu je tako le pokazal in je bil close-up tizga. Sem rekel, jaz to moram imeti. Jaz pa nisem vedel, kaj to je, ampak sem šel googlat, kaj to je in sem videl, da je bila ena stvar v Ameriki in na Japonskem, ki se je prodajala zelo kratek čas. Ni bil kalkulator, čeprav je izgledal kot kalkulator, databank, to je bilo prezgodi za databank. Bil je pa tako imenovan phone dialer, v katerih si imel ti shranjene kontakte in si vzel slušalko in si tist prislonil gor in si izbral tistega in ti je po zvočni kodi ti je na dialu. In jaz sem to našel en zapakiran in sem to kupil. In sam to, da sem škatle vzel, sem rekel, jaz pa to imam. In nisem več škatle vzel ven. Po mojem imam problem. Ja. Ja. Ampak zele ne bova jemala stvari iz škatel, jemala jih bova iz košare. Tukaj je zele ena polna košara šparovih dobrot, in jaz se že veselim sendviča, ki ga boš pripravil čez kakšen trenutek. Taram. Jure, zdaj ne vem, če veš, ampak jaz sem svetovni rekorder v hitrem razprostiranju sestavin po mizi. Vzel si mi sapo, či sem... Ja. Bo. A boš sposoben sestaviti sendvič? Ok, recimo, da bom. Ok, kakšen sendvič bova delala? Jaz sem človek, ki je zadovoljen s preprostimi zadevami. Samo z najboljšim. Prvič, ko sem bil v Los Angelesu, sem šel v eno trgovino za sendviči, kjer ti ga pred teboj sestavijo. Zbral sem. Imenoval se je BLT. Mhm. Jaz si go, hodo, to sta polno dva skoroške. To je pa en band. Dvin, kakšen bo ta sendvič. Zdel se mi je izrazito podhranjen sendvič. In šele, ko sem ga sprobil, sem videl, da je less is more dejansko. In od takrat naprej mi je ta sendvič najljubši. Najprej kos kruha, ta je... En je pirin, en je pa bel. Kakšen ga bi ti izbral, če bi si ta sendvič naredil? Pa meni se zdi, da bi ta pirin, se mi zdi malo bolj tako konkreten kruh, da bi... Meni se pa zdi, da bi v tem primeru boljš bil bel. Ok. To je sendvič, ki ga tako tu pa tam ješ in pa si prvoščiš paš bel kruh, ker pravi, da bel kruh ni najbolj zdrav. Jaz pravim, dejmo se gibati. Dejmo se gibati dovolj. In če se dovolj giblješ, lahko tudi marskej ješ. Kaj, ti si dal majonezo gor? Jaz dam malo majoneze, ker v življenju toliko malo majoneze pojem, v tem primeru jo pa dam, ker se mi zdi, da da več okusa kot pa maslo. Zdaj bom pa pol probal. Dej pol na probi. Na eno polovico majonezo. Marsikdo že sem takole je, kruh s majonezo. Sem to niš sendvič, ne? To a zdaj, če daš sam majonezo, pa stisneš dva kosa kruha, skaj, to šta je za sendvič? A je dovolj majoneza, da lahko stvari rečeš sendvič? Sprašujem. A je buhtel boljše, da je to krof, ne, ker je samo kruh spolnilo. Sprašujem se, kaj je to po definiciji. Na tole dam paradižnik. Dva bosta dost na tole. Temu sledi solata zelena. A natrgam kar za oba? Dej, natrgi za oba. V redu. No, jaz mislim, da tole bo. Bo, ja, v redu. Ja. Zgleda zelo žalostno, kar počnem, ker nisem dober kuhar. Zdaj prije pa ta glavna stvar. To pa je slanina, pečena slanina. Jaz ne pretiravam z njo. Mogoče ima kdo rad, da se da ogromen tega, da ven pada. Jaz nisem ta človek. Jaz dam dva koščka, kar je... Ne vedel, jaz sem pa ostalo pa. Ti dej pa ostalo. Jaz sem pa ostalo, ja. Evo, ko se zdaj zapre, takole, cak. Aha, super. Si možda... Ja, jaz imam. To pa dobro zgleda. A bova dala na trikotnike? Daj. Da če živem pade, da pade z več strani. Tako. Kaj pa drugače, recimo, ko se vozaš snemanj z nastopov, pa to,
pa če te zgrab lakota, kaj si takrat, recimo, prvoščaš? Nočeš vedeti. Kaj, se ostaviš ob cesti in si natrgaš regrat? Ne, grem v gost in živali loviti in grizem tisto, kar revenant. V bistvu je odgovor zelo antiklimaktičen. In to je sendvič na črpalki. Če se peleš domov, ne vem, 11. polnoči, kaj boš drugega, kot tist sendvič? Kašen je. Ej, v redu je, ne. Tako, kot si rekel, zanimivo je pač kao malo sestavin, ampak se tako lepo povežajo ena z drugo. Tako. V glavnem, Jure, res ti lepa hvala, ker si si vzel čas za nas. Na veliko novih detektivskih dogodivščin, kriminalkastih dogodivščin, na to, da bo drama končno zaživela. Bi bilo lepo. Tudi na odru in pa, da ti mogoče končno enkrat tudi te prate prijeti do te zadnjega vprašanja pri milijonarju. Hvala, Boštjan, hvala za bilo. Tako da recimo, če te bojo kdaj hotel, da veš, da bi ti tekmoval, zato VIP te lahko jaz nadomestim, pa te prijem sprašovat, ne. To je mogoče, Jure, da se ne sliša, ampak Jure pravi, to je zelo dobra ideja. Zelo dobra ideja. Narejeno.